Stačem greva včasih tudi ven. Ostani doma, ampak to ne velja, kadar kuške prime lulat pa kakat. Takrat, Dačo, poglej, takrat greva mi do ven. Ja, pecem. Je že šel. Tako, Stačem sva se vrnila z prehoda. Neke stvari sva našla, neke nabrala. Opazovala in zdaj je čas, da to, kar sva prinesla s seboj, uporabiva za eksperimentiranje. Pripravljeni? No, pa začnimo. Danes si bomo pogledali posebne številke, ki jih imenujejo Fibonaccijevo zaporedje. Fibonacci je bil Italijan, ki je živel pred mnogimi leti. Pravzaprav se je pisal Bonacci in bil sin od očeta, ki se je tudi pisal Bonacci. Ampak v Italiji se sin reče Filio in okrašava za Filio je Fi. Tako da so kar sinu rekli Fi Bonacci. Katere so te številke, ki so tako zanimive? Fibonacci je vzel najprej številko nič. Potem pa zraven napisal še prvo naslednjo številko. Torej, ena. Zdaj pa rekel, koliko je nič in ena? Nič in ena je ena. Spet je seštel zadnji dve številki, ena in ena, je dva. Ena in dva je tri. Dva in tri je pet. Tri in pet, osem. Pet in osem, 13, 8 in 13, 21 in tako naprej in tako naprej. Tole zaporedje, ta niz številk se imenuje Fibonaccijevo zaporedje. Fibonaccijeva števila pa ima narava zelo rada. Zanimivo je opazovati razne rastline in pogledati, a se ta števila skrivajo v rastlinah, sadežih. Poglejmo. Najprej poglejva deteljo. Koliko listkov ima? Ena, dva, tri. Fibonaccijevo število. Trobentica. Koliko listov? Ena, dva, tri, štiri, pet. Imena te rože, pravzaprav grma, ne poznam. Diši po medu. Kaj pa cvet? Ena, dva, tri, štiri, pet. Rjetica. Nekoč smo te bele listke trgali in govorili ljubi me, ne ljubi me, ljubi me, ne ljubi me. No, teh listkov je ogromno in prešteli smo več marjetic, dajte še vi, nismo našli pravzaprav ene povezave z Fibonaccijevimi števili. Tako da
sem skoraj obupal, ko sem jih trgal. Sem že hotel reči, Fibonacci me ne ljubi. Takole bom pustil en listek na marjetici. Takole. Ampak, potem sem pa rekel, kaj pa, če preštejem te male zelene listke? A vidite, te nazobčane listke. Pa dajmo začeti tukaj pri tem belem listku. Torej, ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, enajst, 12, 13. Ha, 13 pa je Fibonacceva številka. Prerežimo jabolko počez. Ena, dva, tri, štiri, pet. Še nekaj. Pokazal vam bom, kaj je tač našel med sprehodom. Storž. Našel je storž. Pravzaprav dva storža. Kaj imajo storži upraviti s Fibonaccijem? Poglejmo si te, koliko je teh poševnih črt na okrog po storžu. Pa jih označimo s flomastrom. To je ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, osem. Kaj pa, če gremo v drugo smer? Ena, dva, tri, štiri, pet, pet. Torej, položimo nekje tukaj. Poglejte naokrog, če imate vrt, se sprehodite po njem, poglejte svoje rastline in skušajte ugotoviti, a se tudi v njih skriva kakšna Fibonacceva številka iz Fibonaccevega zaporedja. Poglejte tudi, a to res zmeraj velja. Jaz sem recimo našel tole narciso. Ta ima šest listkov. Ne vem, nimam odgovora. Tudi tale. Če nimate vrta, pa poglejte doma. Razrežite jabolko, razrežite pomarančo, banano. Še kako sadje?